Lep dober večer, drage gledalke in dragi gledalci. Upam, da ste prijetno preživeli prvi teden novega leta. V današnji kroniki tedna bomo s prispevkom o koledovanju sklenili dogodke v času božično-novoletnih praznikov, vas popeljali v svet mitov in legend Triglavskega narodnega parka. Čeprav je bil minuli teden v znamenju prave zime, snega in mraza, pa bo zadišalo tudi po morju. Božično-novoletni prazniki se zaključujejo s svetimi tremi kralji 6. januarja. V tem času so nekdaj po vaseh hodili koledniki, s pesmijo voščili srečno novo leto in nabirali darove za revne. Sam običaj izvira iz predkrščanskih časov. Ime je dobilo po rimskem poimenovanju prvega dneva v mesecu Kalandae. Koledovanje se v zadnjih letih vrača v vedno več slovenskih vasi. V Zgornjesavski dolini ga obuja društvo Triglavski zvonovi. Koledniki so svoj pohod po krajih Kranjskogorske občine začeli pri Psnaku v Zgornji Radovni. Dobro večer, bog pa daj. Dobro ljudje, kako ste kaj? Ste kaj slišali naših pesmi glas? Bog potroštaj, nas pa vas. Prazne vreče vržmo v kraj naše pesmi. Zapojmo zdaj. Kdo nas rad posluša bo, več mu denarca z rok bo šlo. Si na veselo pot, si zdaj že lepš od tot. Sreče napolni se naše srce. Pastički piskajo, angelci vriskajo. Je rekel, gori vstan, sonce je že vam pršlo, ni cajta več ležat. Jaz sem pa urco slišal, ki je bival pol noči. Grem hitr kaj pogledat, kaj se tako svetli. To ni človešk petje, to je preveč lepo. Ni Jurček, pa tudi Miha ni. Tudi jaz ne znam tako. To so angelci, ki tako lepo pojo. Majhnemu dete tu čast, hvalo dajejo. Ko ganej mu pa ofram, ko sem ubožen, reven sam. No jagnje imam, če tega dam, pa pojdem fehtat sam. Le dajmo mu kaj ofra, saj vsak od nas živej. Da je Mesija rojen, da Bog je z nami, poj pa gremo spet naprej. Koledniki so se ustavili tudi v Kamnah pri Vogu, pred Katro na Dovjem, na vrtu Viharnik v Mojstrani, na Belci pred Jurčem, na trgu na Gorici v Kranjski Gori in na športnem igrišču pred Brunarico v Gozdu Martuljku. Ena zvezda, gore gre tam pri Betlehemu. Kaj je to zanj znamenje? Pojte, gledat gremo. Za njo gremo trije možje z jutrove dežele. Na kamelah jezdimo. Sveti trije kralji. Zvezda nas je vižala, sem kaj pripeljala. Nad Betlehemsko štalico, tam gor je ostala. Zvezda sem sredi vaših noči. Svetlobo prinašam temne vam dni. Novica veselja je to od Boga, da Jezus rešitelj je vsega sveta. Mi pa prinašamo vam blagoslov. Naj sreča napolni rodni vaš krov. Zdravje, pogum naj vas se drži. Ob novem letu želimo vam mi. Naj srečo in mir vseh vas se drži, naj zdravje, veselje Bog vam deli. Mir in radost, Gospod je tu, zdaj veselimo se. So angeli prepevali, se mu pastiri klanjali, Mesija rešeni, Mesija pravi Bog. Svitve, veličastva večnega. Koledniki, zdaj tu, pred vami stojimo. Vse dobro vam pa iz srca želimo. Sreče, zdravja in radosti. Z meseca v mesec pa večje plače, v špajs pa špeh, kobase pa krače. Napolni skrinje naj mesnina, kletne sode pa žlahtna vina. Naj vince želje te zalije, klobase pa gor na drog zavije.
Če bote pa iz tiste skrinje kaj za nas vzel, vam bomo pa še kakšno zapel. Svito li, sino na bolido smo ga očakali do zdaj. Svito na bolido smo ga očakali do zdaj. Tudi letos so koledniki prijetno združili s koristnim, saj so zbrana finančna sredstva namenili v dobrodelne namene. Natančneje domačinki Tamari Tarman za nakup potrebne medicinske opreme. In za konec še voščilo za vse naše gledalke in gledalce. Srečno zdravo. Evo, vse dobro vsem. Da bo je pohne skrine, da bomo ljudje zdrav, da smo fajn zastopili, pa da bomo še kaj dobrega naredili za tale svet. Prečudoviti gorski svet Triglavskega narodnega parka ne slovi le po naravnih lepotah, temveč nosi tudi pisano bogatstvo ljudskih mitov in legend, ki odkrivajo dušo človekovega odnosa do gorskega sveta in naravnih pojavov v njem. V iskrivih, spoštljivih in navihanih legendah se skrivajo sporočila tudi za današnje generacije. Tako so v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani pripravili razstavo z naslovom Miti in legende Triglavskega narodnega parka. Ja, Miti in legenda je ena razstava, ki je doživela zelo lep uspeh že na Bledu. Tega se nadajamo tudi v Mojstrani in ena zadnja tudi na vseh naslednjih lokacijah, kamor bomo peljali. In dejstvo je, da je to ena izmed tem, ki k sreči v zadnjem obdobju doživljajo pravi razcvet. Pripovedništvo predvsem na tradicionalnih osnovah postaja zelo moderno in prav je tako, ne nazadnje. Seveda tudi te povedke, pripovedke, ki so izpostavljene tukaj, bodi si Vodobruhac iz Trente, bodi si Hudičev most iz Bohinja ali pa Velikan Leden z Gornje Savske doline, to so vse zgodbe, ki so zanimive za otroke, poučne za odrasle, z globokim sporočilom in ne nazadnje takšne, ki jih lahko vidimo bodi si v literaturi. Izpostavili smo tudi koledar v letošnjem letu in ne nazadnje takšne, ki nas lahko spremljajo vsak dan na družinskih izletih, kjerkoli. Tako da vabljeni v Slovenski planinski muzej na ogled razstave Miti in legende Triglavskega narodnega parka. Omenili ste globoko sporočilo. Kakšno je to sporočilo? Sporočilo je dejansko nekako pri vseh izmed teh, da je človek tisti, ki naj posega v naravo do neke meje, ne pregloboko, da je vendarle bolje, da se človek prilagodi naravi, ker ti narava se njemu ne bo in ne nazadnje, da je do narave v vsakem primeru treba ravnati spoštljivo. S tem, to je tudi glavno sporočilo, recimo v srednje pripovedke o Zlatorogu. Najmlajše so razveselili z lutkovno predstavo, Krivopetnice in Zlatorog. Z lutkovno predstavo smo se odločili že pred leti, da jo naredimo, ker je to le zgodba naših krajev, naša legenda. Zlatorog nosi eno veliko sporočilo, to je bil pač ta mistični kozel z zlatimi rogmi, ki je skrival vsta zaklad. Zdaj, a znamo mi ta zaklad tudi še zdaj odkriti, najditi, ni nujno vedno, da je zaklad zlat. V bogatstvu je veliko se skriva tudi v sami naravi. Dobrodošli tu na vrtem našem, lovec drzni iz doline Trentarske. Pozdravljena dobrotna žena. Gamzo, srn in lisic hrani mnogo tebi, gora naša. Le lovi, dovolj jih je. Glej, nabrala sem ti rožce, planinke, zvončnice in murke. Ponesi jih, Ančki, vesela jih bo. Najlepša hvala, ker sem priskal bi od sreče. Miti in legende Triglavskega narodnega parka so našli svoje mesto tudi na letošnjem koledarju. Želje organizatorjev pa je, da bi se glavno sporočilo razstave o nujnosti sožitja med človekom in naravo slišalo čim dlje.
Moj strančan Tomaž Pšenica je pravi svetovni popotnik. Svoje sokrajane vsako leto razveseli s potopisnim predavanjem in jih skozi sliko in besedo popelje v daljne kraje. Letos jih je vodil od Omarja do Avstralije in Nove Zelandije in celo na Antarktiko. Ja, letos je izbor res mogoče malo zanimiv, ker gremo čez cel svet. In tako od najbolj suhih, vročih krajev, pa potem do najbolj hladnih in pa mrzlih krajev. Se mi je pa zdelo zanimivo, da naredimo eno tako preglednico, en tak hiter skok v tem, mogoče danes malo norem svetu, da gremo pogledati te naravne lepote in pa zanimivosti. Naslov je sicer Tomaževo okno v svet, ampak ideja celotnega potovanja pa je, da vsak, ki bo v dvorani gledal to potovanje, doma, ko pride, odpre svojo okno in se mu začne potem njegovo potovanje. Kamorkoli. Lahko v domačo Mojstrano, na Dovje, pod Triglav, lahko potovanje v samega sebe, ker je tudi premalkrat potujemo v to destinacijo, ki nam je zelo blizu, ali pa kamorkoli nekakšen drug delček sveta. Če recimo vzameva samo Antarktiko, to je zanimiva izkušnja, ki ni dana marsikomu. Kako ste vi doživljali, na primer? Ja, Antarktiko sem doživel, lahko rečem, zelo slikovito, predvsem zaradi potovalnih problemov na samo Antarktiko, z letali, ko smo skoraj imeli odpoveden let. Nazaj smo potovali z ognjene zemlje celo 3 dni, samo do argentinske prestolnice in potem še en dan naprej. Je bila pa dežela res enkratna. Lahko rečem, da nam je šlo na roko, da nismo doživeli tistih ekstremov, ni bilo ne valov tam čez tisti znameniti Drakeov preliv, ni bilo ne velikih zaledenitev v teh prelivih in pa vreme je bilo res izredno lepo. Pa seveda enkraten živalski svet. Avstralija, Nova Zelandija, tam je tudi veliko Slovencev, ste se srečali z njimi? Ja, nedvomno, v tem programu, ki ga vodim, imamo vsako leto srečanje v 2 domovih. In sicer v največjem slovenskem domu v Melbourneu, kjer se potem srečamo z Slovenci. Imamo tudi tam tipično slovensko večerjo. In potem oni nam in mi njim popestrimo en tak slovensko-avstralski večer. In drugo srečanje je pa v prestolnici, v Canberri, kjer je pa stvar podobna. Izkušnje, avstralske zgodbe, naše zgodbe, kako je v Sloveniji, kako je v Avstraliji, tako da res eno tako prijetno druženje tam spodaj z domačimi Slovenci. Še ena postaja Oman, povsem drugačen svet, drugačna kultura. Kaj bi lahko rekli o tej deželi? Ja, res. Oman je en tak, jaz bi ga opisal kot ena taka čarobna, neodkrita pravljica arabskega sveta. In ta pravljica je mogoče zanimiva zaradi tega, ker še ni turistično, lahko rečem, izpeta, ni toliko turistov. Predvsem pa sem jaz imel eno tako specifično skupino, samo 7 potnikov, vsi pa so ljubitelji opere in mi smo šli na ogled ene največjih opernih hiš, ki so trenutno v arabskem svetu, to je kraljeva operna hiša v Muškatu, glavno mesto Omana, kjer je programski vodja Slovenec, gospod Aleš Drenik, in uredil nam je tudi karte v prvi vrsti, tako da smo res uživali ob operni predstavi Verdija, ki pa je bila božanska, ampak mene kot sama opera je bolj navdušila operna hiša, ki je kot neka pravljica 1001 noči. Prvi teden leta 2016 nam je prinesel težko pričakovano snežno odajo. A kljub temu se je bilo ob nizkih temperaturah prijetno pogreti ob čaju, ognju in mislijo na morje. Prav tja je obiskovalce ljudskega doma v Kranjski Gori popeljala klapa Šufit. Ja još
poletje. Ne diraj mi, ljubav moju, ne mogu bez nje. A vi pivate, ne diraj. Poglejmo še druge dogodke, ki se bodo zvrstili prihodnji teden. V Železarskem muzeju na Jesenicah bo v četrtek ob 10:00 potekal spremljevalni program ob razstavi delavke železarne. Organizirajo javno vodenje po razstavi in srečanje delavk železarne, zbirali pa bodo tudi spomine nekdanjih stanovalcev Roardove graščine na Stari Savi. V petek ob 18:00 bo v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani potopisno predavanje Francija Kokalja z motorjem čez Pamir. V prostorih Društva mladih Kranjska Gora v Mojstrani bo v soboto ob 17:00 ustvarjalna delavnica reciklirane ptičje krmilnice. V nedeljo ob 19:00 bo v gledališču Toneta Čufarja na Jesenicah prireditev Kultura za vsak čas. Nastopile bodo najuspešnejše ljubiteljske skupine in posamezniki pretekle sezone. Kulturno društvo Vox Carniola, kvintet Vindgar z Blejske Dobrave, fotografsko društvo Jesenice, otroška gledališka skupina pri gledališču Toneta Čufarja Jesenice, mladi dovški oder, mladinska folklorna skupina makedonskega kulturnega društva Ilinden ter Jernej Kusterle. Prišli smo do konca današnje kronike tedna. Želimo vam prijeten teden in se vidimo spet prihodnji konec tedna. Nasvidenje.